Pozdravljeni, veseli nas, da ste tukaj. V tej točki se poglabljamo naravnost v jedro problema. Človeška percepcija je lahko in pogosto tudi je ugrabljena ter prevarana. Če želimo razumeti, kako je človeštvo nadzorovano, moramo jasno ločiti med resnico in percepcijo. Resnica je to, kar je, objektivna realnost. Percepcija pa je naš subjektivni filter, skozi katerega to realnost dojemam. Težava nastane zato, ker ta filter redko ostaja čist in prozoren. Pogosto je popačen zaradi vzgoje, kulture, jezika, preteklih izkušenj, prepričanj, strahov in pričakovanj. Dejstvo je, da tisti, ki si prizadevajo za nadzor, to dobro razumejo. Zavedajo se, da same resnice ne morejo spremeniti, kar obstaja, preprosto je. Lahko pa vplivajo na našo percepcijo te resnice. Če ljudem uspejo vsaditi lažno predstavo o realnosti, bodo ti živeli v zmoti, ne da bi se tega sploh zavedali. Prevara percepcije pomeni, da imamo občutek razumevanja dogajanja, v resnici pa spremljamo skrbno zrežirano predstavo. Za ponazoritev si oglejmo preprost psihološki primer. Znameniti eksperiment z nevidno gorilo. Udeleženci so morali opazovati posnetek skupine ljudi, ki si podajajo žogo in šteti podaje. Med posnetkom se skozi kader sprehodi gorila, vendar približno polovica gledalcev tega sploh ne opazi, ker so osredotočeni na štetje. Ta primer jasno pokaže, kako lahko naša percepcija spregleda očitno resnico, če je naša pozornost usmerjena drugam. Gledamo, a ne vidimo. Samo pomislite, kolikokrat se nam to zgodi tudi v vsakdanjem življenju. Poleg omenjene pozornosti obstaja še zunanja manipulacija. Tisti, ki želijo nadzorovati družbo, si prizadevajo usmerjati našo percepcijo po svojih interesih. Omenili smo že, da so bila določena znanja dolgo časa prikrita. Mednje spada tudi poglobljeno razumevanje človeške psihe, simbolike in metod vplivanja. Obstajajo posamezniki in skupine pogosto označeni kot temni okultisti, ki dobro poznajo delovanje človeškega uma. Vedo, kako reagiramo na strah, upanje in različne dražljaje. V rokah pokvarjenih ljudi takšno znanje postane orožje. Uporablja se za nadzor, ne pa za osvoboditev. Eden ključnih načinov ohranjanja nadzora je širjenje zmede in iluzij. Pomislimo samo na moč propagande. Pogosto slišimo, da bo laž, če jo dovolj dolgo in pogosto ponavljamo, sčasoma sprejeta kot resnica. Zgodovina je to žal že večkrat potrdila. Ljudje smo družabna bitja. Nagnjeni smo k temu, da verjamemo tistemu, kar verjame večina in kar nam avtoritete nenehno sporočajo. Ustvarjalci prevare percepcije zato obvladajo množične medije, politične slogane in druga orodja za oblikovanje soglasja, tudi če temelji na laži. Če nekdo od rojstva živi v okolju, kjer vsi laž sprejemajo kot dejstvo, bo prej ali slej podvomil v lastne zaznave in zaupal množici. Na tem mestu je pomemben tudi eksperiment Solomona Asha o konformnosti. Udeleženci so morali v skupini povedati, katera črta je enako dolga kot referenčna črta. Prvih nekaj oseb, ki so bile vnaprej dogovorjene z raziskovalci, je namenoma podalo napačen odgovor. Rezultat je pokazal, da se je približno tretjina sodelujočih pod pritiskom skupine strinjala z očitno napačno trditvijo, čeprav so z lastnimi očmi videli nasprotno. Njihova čutila so jim govorila eno, vendar so zaradi večine sprejeli laž, da bi se izognili izpostavljenosti ali osamitvi. To je moč skupinskega pritiska, ki ga mojstri nadzora dobro poznajo. Eden najmočnejših mehanizmov nadzora je zato postal konformizem. Uokvirjanje družbene percepcije znotraj ozkih meja dovoljenega razmišljanja. Ko posameznik opusti kritično mišljenje in se prepusti kolektivu, takrat resnica utihne, laž pa se utrdi.
Skupinsko mišljenje daje prednost soglasju pred resnico. Ljudje se pogosto raje pridružijo kolektivni zmoti, kot da bi sami nosili breme neprijetne resnice. Manipulatorji to izkoriščajo tako, da ustvarijo vtis, da vsi verjamejo določeni ideji. Posameznik začne dvomiti vase in si reče: če vsi tako pravijo, morda imajo prav. Tako se lažna prepričanja širijo kot virus. Žrtve prevare pa jih pogosto same naprej zagovarjajo, prepričani, da branijo resnico. Še dlje sega pojav, ki ga lahko imenujemo privolitveni trans. To je stanje, v katerem množice prostovoljno sodelujejo pri lastni prevari. Ljudje nočejo videti resnice, četudi je pred njihovimi očmi, in drug drugega spodbujajo k vztrajanju v zmoti. Laž je pogosto udobnejša, zato utišajo vsakogar, ki opozarja na dejstva. Takšne primere poznamo iz številnih zgodovinskih obdobij in jih srečujemo tudi danes. Tiranija ne temelji zgolj na prisili od zgoraj. Obstaja lahko le, če večina sodeluje tako, da gleda stran in se pretvarja, da je vse v redu. To je morda najnevarnejša oblika prevare percepcije. Ko verjamemo, da gledamo z lastnimi očmi, v resnici pa gledamo skozi filter propagande. Če povzamemo, je človeška percepcija izjemno ranljiva. Zavedejo jo lahko naše lastne omejitve, kot v primeru nevidne gorile, ali pa jo namenoma izkrivijo drugi preko propagande, cenzure in družbenega pritiska. Zato pogosto živimo v iluziji, prepričani, da poznamo resnico, medtem ko zaznavamo le njeno cev. Da bi se osvobodili, moramo najprej razumeti, kako zlahka so lahko prevarana naša čutila in naše razmišljanje. Ko to spoznamo, lahko stopimo korak nazaj in se vprašamo, kaj je resnično, če odmislimo propagando in sami preverimo dejstva. Ali verjamem nečemu zato, ker vsi tako pravijo, ali zato, ker sem to resnično preveril. V trenutku zavedanja prevara izgubi svojo moč. Propaganda in laž postaneta neučinkoviti, ko prepoznamo njune mehanizme. Ko razumemo, kako se manipulira z našo percepcijo, ne moremo več ostati lutke v tujih rokah. Naj bo to naše vodilo. Nenehno dvomiti v vsiljene predstave in preverjati resničnost za zaveso iluzije. Prevara percepcije je močno orožje, ampak samo dokler ostaja nevidna. Ko jo osvetlimo, se njena moč razblini kakor tema ob jutranji svetlobi. Naš cilj je zbrati pogum in prižgati to luč zavedanja.